Objekt biotehnološkega stičišča Nacionalnega inštituta za biologijo, ki ga je sprojektiralo arhitekturno podjetje Styria iz Maribora, je izvajalec Kolektor Calling pričel izvajati julija lansko leto. Zaradi zahteve, da se dela na inštitutu izvajajo nemoteno ves čas gradnje, se objekt gradi v dveh ločenih fazah, tako je bilo izdano tudi gradbeno dovoljenje. Prva faza oziroma prva etapa, ki je trenutno v gradnji, se bo zaključila s pridobitvijo uporabnega dovoljenja nekje do septembra letošnjega leta. Druga etapa gradnje, ki bo sledila tej, pa v oktobru leta 2023. Del inštituta, ki trenutno deluje, deluje v obstoječem južnem delu vhodnega objekta in pisarniških kontejnerjih, se bo po septembru letošnjega leta preselil v nov objekt, se pravi v ta severni del objekta, kjer bo med drugim na strehi objekta stal tudi nov karantenski rastlinjak. Investicije je izgradnja moderne infrastrukture za raziskave, tako bazične kot aplikativne, ki bojo pa seveda služile tudi za povezovanje z gospodarstvom, za izdelavo in pomoč državnim organom, različnim ministrstvom in njihovim upravam na področju različnih monitoringov in seveda ne nazadnje za boljšo vključenost v mednarodno okolje, kakor tudi za okrepljeno delovanje našega inštituta v mednarodnih infrastrukturah. Nov objekt pa je oblikovan navzven, precej zadržano. Se želimo, da njegova pojavnost zaznavno ne bi prevladala teh krajinskih prvin. Celo nasprotno, fasado stavbe smo oblikovali z vegetacijskimi nasadi, ki bodo skupaj z drugimi fasadnimi elementi ustvarili neko prostorsko kuliso ob robu gozda, tako da gre za čim bolj neko svonaravno oblikovanje navzven. Medtem ko navznoter je stavba popolnoma nasprotno, zaradi svojih funkcionalnih in tehnoloških procesov oblikovana zelo utilitarno. Konec koncev gre za biotehnološki inkubator, kjer se v laboratorijskem okolju vzpostavljajo najrazličnejši pogoji za proučevanje in raziskovanje celic, rastlin in organizmov. Tako da objekt je sam ko sebi zelo tehnološko zahteven od znotraj. Objekt, ki bo dolg približno 152 metrov, bo imel v končni obliki dobrih 6600 kvadratnih metrov uporabnih površin in obsega pritličje, nadstropje in pa tehnično etažo. Investicijo sofinancirata Republika Slovenija, Ministrstvo za šolstvo, znanost in šport in pa Evropska unija iz Evropskega sklada za regionalni razvoj in sicer v vrednosti dobrih 27,7 milijona evrov.